V naslednjih 3 minutah boste doživeli 10 neugodnih vprašanj. To je rubrika, ki jo z YouTube-a selimo v oddajo in nobeno naključje ni, da smo danes v spalnici skupaj z Rokom. Zdrav, Rok. Zdrav. Koliko noči si ti pravzaprav preživel v posteli in koliko naokoli? Verjetno več naokoli kot po posteli. Imaš izkušnjo, ki ima določen procent svetovnega prebivalstva, hodiš v spanju, si mesečnik oziroma si bil, kam si se najdlje zahodil? Po noči. Čez okno svoje sobe, sprehajal sem se pa okrog mojega bloka, 100 metrov od svojega doma. Ker im na stropu si pa živel? V prvem. Tako da je šlo zlahka? Ja, je šlo zlahka. In kako si prišel potem nazaj domov? Moj sosed je sprehajal psa in me je pač zahaklo, ko sem bil v spodnjem perilu, pa z dekno v rokah. Sem iskal sestro, pa me zbudil in me je pelo domov pač. In kako si se počutil takrat, ko te je sosed zbudil, ti je bilo vse jasno? Napolnak, premražen, nič mi je bilo jasne. Šok. Ampak takrat si že vedel, da hodiš v spanjo. Ja, sem vedel, ja. Sosedu je bilo pa tudi vse navadno. V bistvu mi je bilo jasno tako, ja. Ker je tudi vejo. Vse so si vedeli za to, ne, kar jaz počnem, ne. Kako so pa starši ali pa tvoji bližnji ukrepali? Nekaj časa sem hodil v Maribor nekim strokovnjakim prav za te stvari. Ne vem, zakaj sem sicer nehal, ampak se je izboljšal, no. Nisem nikoli več pač prav hodičal. Ben. Sem sam po stanovanju še delal stvari. A pa so imeli kak ukrep, kak te zadržati v postelji? To ne, ampak so pa na vseh oknih pobrali dol kljuke pa te stvari, da nisem mogel več odpreti okna. Ti se spomniš stvari, ki so se dogajale takrat, ko si hodil v spanju na okolje ali sam veš iz pripovedovanja? Ne, se spomnim. To je ful zanimivo. Prav podoživljal sem pa, ne. Pa glede na to, da si po noči hodil na okolje, si bil pol naslednji dan kdaj utrujen, da si mogel malo zadremati? Ne, nikoli. Čist nič? Čist nič. Tako da nič ni bilo. Te je kaj skrbeli takrat, ko si prvič prespal pri kaki ljubezni? Kaj bo, če boš slučajno v srednji noči pobegnil kam ven? Kako boš zdaj to razložil? Ja, nisem nikoli tako razmišljal, da je smeri. Potem sem povedal, ko se je pač zgodil, kaj, da imam težave s tem. Si kdaj uporabil za izgovor svojo mesečnost, če si pa slučajno kdaj od koga srednji noči pobegnil? Ne, to pa ne. Nikoli, ker nisem nikoli pobegnil. In kdaj se ti je pa začelo dogajati to, da te je začela nositi luna oziroma da si začel hoditi v spanju? V osnovni šoli, nekje na drugi, tretji razred se je začelo. Do kdaj pa trajalo? Nekje do faksa, ti izhodi, govorenje pa še zdaj ostaja, ne. A pa poveš, kdaj kaj takega, kar ne bi smel? Mislim, da še nisem, no. Če vam je bilo všeč, itak da vam je bilo, potem lajkite, pa šerajte, ker če deliš, dobiš.